Dobro večer sem skupaj. Najprej dobrodošli v telesedni sobi, ker se po dveh letih zopet vidimo za starimi mizami. Ker sem zvedel, no, direktor je prvič celo ima zelo sejo spremno v tej sobi, ne, ker zdaj dve leti smo bili raztapeni, bodi si preko Zooma ali pa v ostalih prostorih. Dobrodošli, ura je 6 preč, tako da lahko začnemo za 21. redno sejo občinskega sveta občine Vrhnika. Za to sejo ste se upravičila gospa Nataša Grom in pa gospod Janko Skodlar. Ostali mislim, da so prisotni. Se upravičujem, tudi Janez Pivk se upravičuje. S sklicem seje ste prejeli predlagani dnevni red. Marjan Apel, pravičil se ni, tako da verjetno, da bo dol prišel. Tako da lahko začenjamo, ugotavljam, da smo sklepčeni, lahko začenjamo z 21. redno sejo občinskega sveta. Se sklicem ste prejeli dnevni red, ki se ga dopolnjuje v dveh točkah, ki ste jih prejeli kot dodatno gradivo. Tako da te dve točki umeščam v dnevni red in sicer točka soglasja k imenovanju novega direktora JPKPV d.o., ki bi umestil kot točko 3 in pa razrešitev imenovanja nadomestnega člana odbora za ekologijo in infrastrukturo kot točka 11. Zdaj da bom pa prebral celoten dnevni red v 14 točkah. Prva točka, pregled in potrditev zapisnika 20. redne seje občinskega sveta in prva B točka, pregled in potrditev poročila o glasovanju z 8. dopisne seje občinskega sveta. Druga točka, odlok o podelitvi koncesije za izvajanje izbirne lokalne gospodarske javne službe operatera distribucijskega omrežja zemeljskega plina v občini Vrhnika. Gre za predlog. Potem točka 3, soglasje k imenovanju novega direktora JPKPV d.o. Četrta, letno poročilo organa skupne občinske uprave, medobčinski inšpektorat in redarstvo za leto 2021. Gre za seznanitev. Peta, osnutek odloka o določitvi plovbnega režima na reki Ljubljanici in območju športnega parka Vrhnika. Šest, predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka v občinskem podrobnem prostorskem načrtu za poslovno storitveni center v območju urejanja L1K1 Drenov Grič. Sedma, predlog zaključnega računa proračuna občine Vrhnika za leto 2021. Predlog odloka o ureditvi javne službe zagotavljanja zavetišča za zapuščene živali na območju občine Vrhnike. Gre za sprejem po skrajšanem postopku. Točka 9, odlok o načinu upravljanja obvezne občinske gospodarske javne službe 24-urne dežurne pogrebne službe v občini Vrhnika. Točka 10, izbris statusa grajenega javnega dobra na nepremičninah parcelnih številka 1811/4 KO Vert, 3077/15 KO Blatna Brezovica, 2007/10 KO Vrhnika in ukinitev družbene lastnine na nepremičninah parcelna številka 1070/55 KO Vert in parcelna številka 655/13 KO Velika Ligojna. Točka 11, razrešitev imenovanja nadomestnega člana odbora za ekologijo in infrastrukturo. Točka 12, imenovanje člana nadzornega sveta javnega podjetja Komunalno podjetje Vrhnika d.o. 13. predlog pravil za izvolitev predstavnikov v volilno telo za volitve člana državnega sveta ter za določitev kandidata za člana državnega sveta. Točka 14, pobude in vprašanja člana občinskega sveta. Predlagani dnevni red, ima kdo kakšno pripombo na predlagani dnevni red? Prosim za prijavo. Zaključujem prijavo. Prijave ni, zato dajem na glasovanje predlagani dnevni red. Prosim za glasovanje. Se upravičujem, najprej ugotavljam prisotnost, tako. Prosim za potrditev prisotnosti. Prosim, glasujete.
lahko potrdite prisotnost. Zdaj pa mislim, da so... Je v redu to? Je. Čujem. 20 prisotnih, zdaj pa prosim za glasovanje, za predlagan dnevni red. Zelena je za, rdeča je proti. Zaključujem glasovanje. Osemnajst za, nič proti, ugotavljam, dnevni red sprejet.